O, malo sem nervozen, v kjer razred bom padel. Upam, da me veliko sošolk, pa da bojo luštne. O, tako mi čakam, da jih vidim. Dan. Dobro dan. Jančar, mejc Jančar. Mejc Jančar. Ti greš po G. Prvo šolski dan. Malo sem nervozen, ampak se bo, vse bo v redu. Upam, da me ljušne sošolke. A 100%, pa velikih mora biti, to bi je tudi super. Ok, tip? Dobar, sedaj bo kakšna punca prišla, ne? Kvaj, zdaj to, kaj boj sami tipe pa? Pa dobro, sej bo še kakšna rušna prišla. Zih boj punca. Ej, kaj tu gre? O, shit. Jako, pridi. Jo, spet te primerčki. To bomo do jutra tle. Sej sem vam rekel. Nec, a po 4 leti še zmene zamujaš, ja? Ampak smo se pa sami še zresnila, ne? Ali pa tudi ne.